ta cesta je velika pomena za nas, za vse krajane, za vse, ker je bila zelo ozka cesta, ne? Ko sem dva avto se srečala, je bilo zelo težko. Ne? Si lahko škodoval gume ali bilo ko si lahko. Ne? Se pa zaradi varnosti se gre pa vse skupaj, se lahko. Lepše pa lahko, boljše, veliko smo pridobili s tem. Ne? Radi bi še, ne, zdaj, ker je zdaj večji promet, promet se je pa večji čez Lemberg, ne, da bi še probali čez Lemberg raširiti proti Pečici še. Ne. To pač bo, daj pač bo. Ne. Ampak to je želja naša, ne, še